I don't need a huge mansion, because I have a big boat, in which I can fit a caravan and a smart. In zdaj imam Miškota! Če začnemo s tehničnimi bombončki. Avto ima 52 kW bencinski motor, zadnji, dolg je 2,70 m, pa realne porabe ima tam okoli 5-6 litrov. Je pa res, da tudi jaz nisem neki najbolj varčen voznik, ne? Ta avto je meni pisan na kožo. Super majhen je, zato ga lahko parkiramo v vsako luknjo in vrata se ful dobro odpirajo. Tako da lahko ven iz njega zležeš tudi, če ni dosti prostora. Pol volan, o moj bog, mehak kot putrček, čim pa malo pospešiš strata, pa super trd. Tako da ga tudi na avtocesti ful užitek voziti. Ko smo že na avtocesti, tempomat serijsko. V prejšnjih modelih Smarta te kar fajn premetavali, če si šel prehitevati tovornjake. Zdaj so pa to odpravili s sistemom za bočni veter, tako da ti v bistvu ESP korigira kolesa, če piha veter ali pa če greš mimo tovornjakov, tako da tega v bistvu skoraj ne čutiš. Ko stojiš na semaforju, na primer, se ti avto sam izklop in takoj, ko pohodiš s klopko, se že pelje naprej. Prtljažnik je ogromen, tako da tedenski nakupi hrane sploh niso problem. In še ker je to globok, v bistvu vse noter zmečeš in to je to. Če rabiš pa kaj daljšega peljati, lahko pa tudi sedeš podreš in imaš pol res mali kombi že skoraj. Za tako majhno pikico je avto ful varen. Tale 3D varnostna celica se ob trku ne mečka, tako da ti ostaneš cel, ko te objame 5 airbagov. Najboljša. Daleč najboljša stvar od vsega je pa obračalni krog. Tako skoraj na mestu ga obrneš, iz vsake luknje ven se lahko spraviš, obrneš se ga na enosmernem parkirišču, za tega malčka pač ni omejitev na cesti ali pa parkirišču. By the way, to sem omenila, koliko se radio lepo poveže z mojim telefonom. Klici, muska, vse deluje super. Ja, Noni. A še mene sem klicala? Ne, ti mene kličeš. Ali vam pomoga, ker mi še tam jesmo, nisem potem tebi tudi nisem gledala. Žal ti si me poklicala. In ja, avto je neverjetno upadljiv. Vsi se za njem obračajo. Idealen je, če želiš kaj na njem oglaševati, res noben ga ne bo zgrešil. Osnovni model dobiš že za 10 000 evrov, ampak tako, za 13 000 dobiš pa res orang soliden avto. Če te pa zanima cela zgodba, kako se je ta avtoček narisal v mojem življenju, sem pa spodaj informacija dala link do cele zgodbe in videoposnetka od finalnega izbora. Če te še karkoli zanima o avtu, mi komod pišeš, če me pa vidiš na cesti, mi pa pomahaj!